Triglav. Več na triglav.si. Davke razumemo, edina stvar, ki je poleg smrti še v življenju neizogibna. Poglej, kaj je dobro za cel ekosistem. Ker če bo cel ekosistem dobro živel, potem bo tudi tvoje podjetje uspeh. Kakšne so cene, kakšni so trendi, kakšne so naložbe. Še starka, želim napredovati, vem, da mi bo nekoč uspelo. Ne? Epidemija nas je vrgla izven cone obdobja, ker v coni obdobja je varnost, izven cone obdobja se pa sicer dogaja rast. Slovo podjetništvo je pač tako, da so vzponi in padci from nada to prada. Kako so čustva pomembna? Zakaj je moje življenje tako prazno? Ne? Lepo pozdravljeni. Verjamem, da bo čas, ki ste nam ga namenili, koristno porabljen in da boste informacije, ki jih boste v nadaljevanju slišali, tudi lahko pozitivno izkoristili. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Od tega več kot 14 let s poudarkom na plemenitih kovinah. V teh skoraj 20 letih smo skupaj doživeli veliko različnih življenjskih situacij, vendar trenutno obdobje je resnično, resnično posebno. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Z njimi se pravzaprav ukvarjamo vsak dan, pa imamo kljub temu veliko premalo znanja na tem področju. Rezultati mednarodnih anket nas uvrščajo med manj finančno pismene narode v Evropi in ravno zato smo si zadali cilj, da postanemo najbolj finančno pismen narod na svetu. Upam, dragi gledalci, da nam boste pri tem pomagali. Dobrodošli v oddaji Moje finance. Moje ime je Peter Slapšak in danes je z nami posebna gostja Klara Lukan. Pozdravljena. Lep pozdrav. Prihajate iz Šentjerneja. Ja, res je. In ukvarjate se z atletiko. Ja. Kjera panoga? V bistvu sem tekačica na srednje in dolge proge. Tekmujem vse od 1500 pa do 5000 metrov. Lahko pa rečem, da sta v bistvu bolj moji glavni disciplini 3000 in 5000 metrov. Zdaj ste dosegali ene posebne uspehe, ne, v letošnjem letu? Letos sem dosegla državne rekorde za mlajše članice v teku na 3000 in 5000 metrov. Drugače imam pa ja tudi dva članska državna rekorda iz leta 2019 in to sem otekla v cestnem teku na 10 km, ravno na Ljubljanskem maratonu in pa v teku na 2000 metrov. Tako da. Zelo zanimiv, kaj tako stresate državni rekord, to državni rekord, tako čestitka res. Kaj vas je pripeljalo v športne vode? Pa jaz bi rekla, da sem bila v bistvu že odvedno nek tak energičen, aktiven otrok in to so očitno potem tudi uvideli moji starši, zato so me potem tudi upisali v atletsko šolo. Lahko pa rečem, da sem pa pred atletiko v bistvu trenirala še 2 leti tenis, to je bila pa v bistvu bolj tako otroška igra. Potem pa sem se bolj resno začela ukvarjati z atletiko. Z katerimi leti ste začela z atletiko? Z atletiko sem začela v 5. razredu osnovne šole. Se pravi, sem na stara tam ene 10 let recimo. Aha, se pravi, zdaj praktično polovica življenja že se ukvarjate. Ja, tako nekako. Ja, letos bo že 11 let. Tako da že kar. In koliko časa pa namenjate treningom? Jaz bi rekla, da v bistvu iz leta v leto več, ne? Ker sem tudi starejša in je potem potrebnega več treninga. Drugače pa ja, trenutno treniram pa kar tako, 2-krat na dan recimo. Tudi takrat, kaj je šola, 2-krat na dan? Ja, tako. Tudi pred šolo in po tako, šole. Tako, hodim na jutranje teke, že pred faksom in potem tudi popoldne imamo glavni trening. Včasih tudi dopoldne že fitness, tako da je kar dinamično. Kako pa je, bom rekel, s prehrano? A morate paziti na prehrano, ker pri teku zelo veliko kalorij se porabi, ne? V bistvu jaz bi rekla, da moram bolj paziti v tem smislu, da pač ne pojem premalo, ker je res to so neke ogromne količine, ki jih pač porabimo, tako da je res potreben zadosten vnos, da potem samo telo zdrži, da ne pride do poškodb in da pač tudi ohranjam energijo. Spravo, glih kontra, k običajen človek, ne? Ja, v bistvu, ja. Res mi se ne ukvarjamo s tem, da bi bili na nekih dietah, ampak moramo res vnesti zadostno količino. Kako pa je pomembna vrsta prehrane?
Ja, jaz bi rekla, da je zelo pomembna, ker res neka hitra hrana tukaj ne pride v poštev za vrhunski šport. Sicer ja, seveda za dušo, kdaj pa kdaj res ni greh si privoščiti kaj, ampak drugače pa mora biti pa prehrana kar kvalitetna, zato da res preprečimo tudi razne poškodbe, no, ki bi se lahko pripetile. Kako je pomemben stretching? Tudi zelo pomemben, to imamo res naša vsakodnevna rutina. Jaz recimo vsak dan po jutranjem teku si vzamem, ne vem, 10-15 minut, da se tudi ustrezno raztegnem in so potem tudi mišice veliko bolj prožne, gibljive in to res s tem v bistvu preprečem. Tako. Kaj pa muskel fiber? Ja, to je pa tudi v bistvu čist ena taka vsakdanja zadeva, v bistvu nač kaj presenetljivega, se velikrat zgodi in ja, mi to pač to sprejmemo kot del športa in ja, takrat je v bistvu potrebnega še nekoliko več raztezanja, pa potrpežljivost, pač samo mine in tako. Ponavadi so športniki tudi dobri v šoli. Eno je zato, ker se morajo potem v bistvu pravilno skoordinirati aktivnosti, ker ti ponavadi imajo rajši šport, pa če ne bi bilo vse v redu v šoli, bi trener rekel, zdaj pa to ne bo šlo. Kako je pri vas? Ja, mislim, jaz bi rekla, da sem jaz že odvedno tako, sem bila zelo zagnana tudi na šolskem področju in sem, ja, vedno sem bila jaz tako v bistvu hotela imeti vse pod kontrolo in sem si potem tudi delala urnike, še zdaj si delam urnik in to me pač nekako tako pomirja, tako da potem bo sem tudi preko tega te organiziranosti, planiranja v bistvu ostati tako mirna in da lahko potem tudi vse pravočasno naredim in potem ni težavno. Pa znese, ne? Ja. Jaz sem pač pristaš tega, zagovarjam, da se vse da, če se hoče, s pravo organiziranostjo, planom, tako da mislim, da res, če so cilji postavljeni, se da marsikaj. Jaz imam napisan rek, ko pošiljam e-maile, ne, spodaj poleg podpisa, kdor hoče, najde pot, kdor noče, najde izgovor. Ja, res je. Jaz se popolnoma strinjam. Pije vode, ne? Tako. Ali lahko rečemo, da se zdaj že ukvarjate športom profesionalno, ali kako je to, kje je ta ločnica, ki pravi amaterski ali pa profesionalni? Ja, jaz bi zase rekla, da sem kar že na dobri poti k profesionalnemu športu, zaradi tega, ker jaz svoj življenjski slog res podrejam atletiki, treningom, vse je pač na prvem mestu je v bistvu šport in se tudi prilagodim ostale stvari k temu. Tako da ja, drugače pa, mislim, jaz bi rekla, to je zdaj relativen pogled, kaj je zdaj rekreativno, profesionalno, ker recimo obstajajo tudi rekreativni tekači, ki v bistvu trenirajo kot profesionalci, tako da vse je v bistvu v tem, kako je nekdo zagnan, pa kako se loti zadev, tako da. A pa je konkurenca v vaše panoge nas v Sloveniji? Ja, jaz bi rekla, da v bistvu čedalje, ko smo starejši, čedalje manj, no. Ja, tako, ker potem je res treba dodajati na treningu in biti še bolj ustrajen, ker talent potem že izveni, to smo kot mlajši, tako, pomaga talent, potem pa je res vsem še garanje, tako da, ja. Kaj vas najbolj motivira, se pravi, da ustrajate zdaj že 11. leto, pa vidim, da uživate v tem, ne, kaj vas motivira, da vstanete zjutraj, greste na trening, pa je popovdne, pa naslednji dan, pa naslednji dan? Pa jaz mislim, da je to pač taka sem, to je kot neka notranja motivacija in jaz res se počutim v bistvu neizpopolnjeno, če ne naredim zastavljenih ciljev, si postavim cilje in potem res sem presrečna, ko to dosežem in se tako počutim, da sem res naredila nekaj dobrega zase in tako res. A je v bistvu dober rezultat na tekmovanju tudi ta motiv? Želim še boljši čas. Ja, definitivno, ker dober rezultat me tudi motivira, da si postavljam v bistvu še višjo letvico in ja, in potem, ko to premagam, sem pa zadovoljna in potem že gledam novim izzivom naproti. A pa v bistvu si imate recimo v življenju en poseben cilj, ki bi ga kot športnica želela dosežiti, ki pripelje z malimi cilji do tega cilja, pa boste pa rekli, ok, zdaj sem pa to dosegla, zdaj pa končam. Ali kako v bistvu? Pa iskreno, v bistvu si niti ne postavljam toliko dolgoročnih ciljev. Jaz sem bolj pač tako, iz dneva v dan si postavljam nove izzive, tako da, ker se mi zdi, da res človeško telo nima omejitev, no. In se da dosežiti s trudom, voljo, se da res marsikaj dosežiti in ja, jaz si ne postavljam omejitev. V bistvu pol dejansko dosegate vsak dan neke male zmage. Tako, ja. Prebral sem v času korone, se pravi, ki je bilo šolanje v doma, je velik problem bil motivacija učencev, da je zdaj v bistvu vsem že dol padel, pa da niso več prisotni.
Verjetno, če bi več s športom se ukvarjali, takih težav mogoče ne bi imeli. Ja, res je, ker meni se zdi, da v bistvu šport je kot nek način življenja in potem te tudi motivira, da se v bistvu že ostaneš z zagonom. Uh-huh. No? In res, to je ena, res ena krasna stvar tudi za mlade in bi res priporočala vsem, da se čim bolj športno udejstvujejo. Uh-huh. Ne spomnim se, kako se reče, ampak poleti so atletska tekmovanja, ki zlate palce ali kaj podarjujejo, eni mitingi. Ja, v bistvu najvišji rangi mitingov so v bistvu diamantne lige, no? V atletiki so diamantne lige in potem tudi v bistvu na koncu se skupni zmagovalec dobijo prav tako diamant. Ja. Kaj vam je, bom rekel, kaj bi vam več pomenil? Zlata olimpijska medalja ali zlata, bom rekel, ta skupna v diamantni ligi? Ja, pa jaz bi še vseeno rekla olimpijska medalja, ker to se mi zdi, da se sanje vsakega športnika že, da se uvrsti, ne? Kaj šele, da zmaga, tako da to je po mojem vrhunec karijere, no? Kar ga lahko športnik doseže. Tudi Miroslav Cerar, ki je bil v prejšnji oddaji gost, je tudi rekel, da za vsakega športnika je pa res ima posebno mesto imajo olimpijske igre. Ne? Se pravi, da se uvrsti in pa da doseže, če doseže medaljo, je to najbolj pomembno življenju. Ja, res je, res je. Se mi zdi, da vsak športnik stremi k temu, da bi mu nekoč uspelo se uvrstiti in zastopati svojo državo na olimpijskih igrah. Tako da, ker tudi zdi se mi, da v bistvu med splošno populacijo je ta dogodek olimpijskih igr nekak vrhunec vsega. No? Se pravi, če 4 leta oziroma 3, ja, se vidimo. Tako, ja, v Parizu. Tako, bomo vse naredili, no, da pridemo do tam in da pokažemo. Super. Zdaj so zelo veliko stvari obdelala, predlagam, da gremo na kratke oglase in potem nadaljujeva. Dragi gledalci, kratke oglase. Davke razumemo, edina stvar, ki je poleg smrti še v življenju neizogibna. Poglej, kaj je dobro za cel ekosistem. Ker če bo cel ekosistem dobro živel, potem bo tudi tvoje podjetje uspelo. Kakšne so cene, kakšni so trendi, kakšne so naložbe. Še starka, želim napredovati, vem, da mi bo nekoč uspelo. Ne? Epidemija nas je vrgla izven cone obdobja, ker v coni obdobja je varnost, izven cone obdobja se pa sicer dogaja rast. Slovo podjetništvo je pač tako, da so vzponi in padci from nada to prada. Kako so čustva pomembna? Zakaj je moje življenje tako prazno? Ne? Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. V Plečnikovi hiši je na ogled razstava Črkovna vrsta Plecnik, ki razkriva manj znano področje dela arhitekta Jožeta Plečnika, njegov delež pri soustvarjanju slovenske tipografije. Plečnikovo delo je bilo namreč navdih za novo črkovno vrsto Plecnik, ki sta jo oblikovali oblikovalki in avtorici razstave Alja Herlah in Kristja Likar. Na južnem pobočju Grajskega hriba v Ljubljani pa so v petek postavili repliko Plečnikovega čebelnjaka z dvorca v Lanem blizu Prage na Češkem. Čebelnjak, ki je zasnovan v obliki preprostega paviljona in sestavljen iz montažnih elementov, kar je z arhitekturnega vidika velika pridobitev. Toliko za enkrat, zdaj pa se vrnimo nazaj k oddaji Moje finance. Dobrodošli nazaj v oddaji Moje finance. Danes je z nami posebna gostja, Klara Lukan. Če bom rekel, se iz olimpijskih iger vrneva, pa mu tem še malo na, bom rekel, sredstva. Ne? Ker pri športu, moramo vedeti, ni samo tek, šport, ampak so zato potrebne tudi finance. Kako pomemben je denar v športu, v recimo vaši disciplini? Ja, jaz bi rekla, da definitivno igra pomembno vlogo, zaradi tega, ker
brez denarja si športnik ne bi mogel omogočiti vseh in atletskih priprav in ustrezne fizioterapije, masaž, tudi vse zadnje prehrane, tako da opreme. Jaz bi rekla, da to je pač pomembno sredstvo, ki pomaga na tej poti k doseganju ciljev, tako da ja, je zelo fajn, no, da je to tudi... Da je, ne? Tako, tako. A pa je to v bistvu dober ali ne? A ga je v bistvu preveč ali pa je preveč denarja dober ali ni dober? Ja, jaz bi rekla, da v bistvu fokus na denar, kar se tiče iz športnikove perspektive, ne bi smel biti prevelik. Zaradi tega, ker športnik je v bistvu... ne bi bil njegov primarni motiv, da se ukvarja športom denar. To se, to mi je, ja, tako da... Je posledica, ne? Tako, denar je nekako posledica vsega uloženega truda. In ja, mislim pa, da še vedno se športnik ukvarja z nekim športom zaradi tega, ker uživa v tem, ne zato, ker pa bi hotel samo denar od tega, no. Kako ste preživeli obdobje COVID-a? Zdaj, glede na panoge, vem, da določeni zaprti športi niso mogli trenirati. Vi ste trenirali ali ste normalno? Jaz lahko rečem, da je v bistvu dovolj nemoteno. So potekali treningi, ko je bilo tisto najhujše zaprtje, smo seveda ostali vsi doma in smo trenirali na daljavo, ampak jaz sem v bistvu to čisto elegantno izpeljala, sem trenirala doma z očetom, me je spremljal, tako da ja, se mi zdi, da sem ravno tako kvalitetno opravila trening, tudi s trenerjem sem se slišala na dnevni bazi, tako da mislim, da ni postilo nekih negativnih posledic. Glede na rezultate, zelo pozitivna posledica. Tako, ja. A so športniki po naravi optimisti ali pesimisti? Jaz bi rekla definitivno optimisti, ne? Zaradi tega, ker tudi res mora biti prisotna ta ustrajnost in volja, tako da, če, bi, če se nekdo nekaj stvari loti pesimistično, ja ne vem, če ja. Ne bo dolg časa. Tako, tako, ne bo dolgo ustrajal. Ko pa v bistvu v vaši generaciji, verjetno, ki so bili mlajši, ali pa ki ste bili mlajši, vas je bilo več športnikov, ne? Potem pa, ki ste rekli, odpadajo, ne? V vašem razredu ali pa v vaši generaciji je še kaj več športnikov na drugih področjih, je veliko, malo? Ja, jaz bi rekla, da v bistvu jih kar velik delež odpade. Tako bi recimo rekla, ne vem, da jih ostane mogoče 10%, kar smo bili recimo kot mlajši zelo perspektivni. Potem pa ja, ko pride to obdobje tudi puberteta, pa srednja šola, jih kar veliko odpade in pač zaključi svojo športno pot. Kjera lastnost ali pa kjere tri lastnosti bi izpostavili pri športniku, ki jih mora imeti, da postane uspešen? Ja, na prvem mestu bi jaz rekla, da je v bistvu ta motivacija, notranja motivacija, seveda, da to dela zaradi sebe, ne zato, ker bi ga kdo drug prisilil v to. Potem tudi, ne vem, želja po uspehu, po napredku, ne vem, postati boljši, boljša različica samega sebe. Tako da ja, to se mi zdijo najpomembnejše. Tako, ustrajnost, tako, tako. Kaj za vas pomeni denar? Ja, jaz denar vidim kot neko sredstvo, ki mi pomaga pri doseganju mojih ciljev. Ni pa to neka dobrina, ki bi jo jaz, ki bi bila glavna v življenju. Ker jaz vidim, da v bistvu sreča se najde v manjših, v drugih stvareh, kot pa je denar. Osebne finance jih spremljate? Jih spremljam, ampak se pretirano ne obremenjujem. Tako, tako. Kdo vas je učil o denarju, o financah? A so bili to starši ali se je bila to šola? Ja, jaz bi rekla, da kar velik delež starši. No. V šoli niti ne študiram tega področja, da bi se kaj pretirano ukvarjala s financami, tako da jaz sem to bolj po starših se naučila razne stvari. V Olimpijskem komiteju daje tudi velik podarek izobraževanju, med drugim tudi v, bom rekel, finančnem opismenjevanju. Se ne zdi pomembno, da se tudi tukaj daje poudarek, ne samo treningi, treningi? Ja, definitivno. Zato, ker se mi tudi zdi, da je to za mlade zelo koristno, tudi potem za življenje naprej, potem tudi, ko zaključijo svoje športne karijere, da so res ozaveščeni, kaj pomeni denar, kako ga tudi ustrezno uporabiti in investirati. Tako da to se mi zdi zelo koristno. V šoli, a bom rekel, vašo športno pot profesori podpirajo, mislim, se prilagajajo, so fleksibilni ali ste tako kot nekdo, ki nič ne trenira?
pa jaz bi rekla, da čisto odvisno. Odvisno od profesorja, od predmeta, tako da nekateri so res zelo, zelo podpirajo šport, drugi so pa, me pa v bistvu ne jemljajo nič drugače, kot ostale študente, tako da ja, potem moram tudi jaz se nekako prilagoditi, ampak se vse da zmeniti. Tako da, sploh na mojem faksu nimam težav. Da... Kje pa študirate? Študiram pa biotehnologijo na biotehniški fakulteti. Ja, super. Se pravi, čisto različna področja, ne? Ja, v bistvu čisto naravoslovno področje, no? Ampak me je že odvedno zanimala kemija, biologija, fizika, tako da se mi zdi, da je to pravi študij zame. Super, dobro. To je fajn, da človek najde veselje v večini stvari, ne? Tako, res je, ja. A ste kdaj razmišljali o globokih prepričanjih oziroma o odnosu do denarja? Pa iskreno povedano, se v bistvu do zdaj nisem še nekako toliko ukvarjala z denarjem. No, se mi zdi, da sem še relativno mlada, kar se, da bi tudi lastne finance, da bi imela tak pregled. Tako da ja, iskreno povedano, se nisem še toliko ukvarjala s tem. Evo, se pravi, če v bistvu, jaz bom začel stavek, vi ga pa nadaljujte. Prav? Se pravi, denar je... Sredstvo. Ok. Bogati ljudje so? Uspešni. Ok. Če bi imela več denarja, bi? Še več vlagala v doseganju svojih ciljev. Super. Zakaj to ponavad sprašujem goste? Zaradi tega, ker tukaj vidimo, kakšna imamo ravno ta globoka prepričanja o denarju. Ne? Se pravi, večina ljudi, ko je bila narejena raziskava, imajo negativna prepričanja o denarju. Zato so tudi nasplošno bolj nezadovoljni. Imajo manj, bom rekel, premoženja, manj tekočih prihodkov. Medtem ko na drugi strani ljudje, ki imajo pozitiven odnos do denarja, imajo v bistvu veliko lepše življenje, več premoženja, skratka več likvidnih sredstev. Pomembno je dati sporočilo gledalcem, da ni nič narobe, če imaš ti danes določena prepričanja o denarju, na primer. Če veš, da jih lahko spremeniš. Se pravi, veliko bolje, da imamo pozitivna prepričanja kot negativna, pa velikokrat tudi nismo krivi sami. Se pravi, da smo to dobili od staršev mogoče, ali pa iz šole, ali pa kakšna negativna izkušnja o denarju. Ne? Tako da bom zelo vesel, da v principu ravno skozi ta izobraževanja, da čim več ljudi spremeni svoja negativna prepričanja v pozitivna prepričanja. Ne? In tudi pri športu, ne, če bi vsi gledali, oj, to se pa ne da, jaz pa ne morem, bi težko v principu bili uspešni. Ne? Ja, res je, res je. Vedno treba gledati z pozitivne plati, zato da se lahko potem tudi napreduje. Ne? Ja. Tako da v bistvu, a ste kdaj razmišljali, da bi zamenjali panogo v športu? Iskreno ne, res, ker ne? V tem res uživam vsak dan, tako da nisem nikoli pomislila, da bi trenirala kaj drugega. No. Kaj pa se športniku, ki teče na 3, 5, 10 kilometrov v času teka, kaj razmišljate? To je pa res en tak nabor misli, od najbolj pozitivnih do najbolj negativnih, res. Sploh daljša, ko je disciplina, več časa ima v bistvu športnik za razmišljanje in ja, definitivno pridejo tudi dvomi vmes, tudi negativne misli, ampak potem v bistvu jaz tako odreagiram, da pač sem pustim, da grejo negativne misli same od sebe naprej in se poskušam ja, nekako s pozitivno energijo napolniti. Ampak to sem mislil, joj, koliko ona prehiter teče, ali v smislu, jaz pa ne morem več? Ali... Ja, v bistvu bolj tako, da telo ne bi zdržalo, tako, koliko je to težko, pa da ne bo šlo. Ampak ja, potem pa se jaz nekako motiviram, pa si rečem, vse tekačice zraven mene ravno tako trpijo, njime tudi težko. Tako da ravno iz tega je potem veselje še večje, ko v bistvu dosežeš nek tak lep rezultat s trudom. No. Super. Predlagam, da greva na naslednje oglase in potem nadaljujeva z tretjim delom. Gremo na oglas. Davke razumemo, edina stvar, ki je poleg smrti še v življenju neizogibna. Poglej, kaj je dobro za cel ekosistem. Ker če bo cel ekosistem dobro živel, potem bo tudi tvoje podjetje uspešno.
kakšne so cene, kakšni so trendi, kakšne so naložbe. Želim napredovati, vem, da mi bo nekoč uspelo. Ne? Epidemija nas je vrgla izven cone obdobja, ker v coni obdobja je varnost, izven cone obdobja se pa sicer dogaja rast. V podjetništvu je pač tako, da so vzponi in padci from nada to prada. Kako so čustva pomembna? Zakaj je moje življenje tako prazno? Ne? Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. V Mestni galeriji si lahko do konca avgusta ogledate razstavo Ulala, umetnika, ki se skriva pod imenom Samo. Umetnik razstavlja vse bistvene elemente svoje ustvarjalne poetike, ki bi jo lahko resnobno humorno opredelili kot ortodoksni infantilizem, imbecilni ekspresionizem in abstraktni hedonizem. Njegova likovna dela temelijo na liniji ali črti, neobičajnosti forme in barvi kot povezovalni materiji. V času razstave bo Samo spremljal postavitve v nekaterih prostorih, risal po stenah in poskušal obiskovalce presenetiti še kako drugače. Poskušal bo do konca ohraniti razstavo kot živ in spreminjajoč se organizem. Toliko za enkrat, ostanite še naprej v naši družbi. Dobrodošli nazaj v oddaji Moje finance. Danes je z nami posebna gostja, tekačica Klara Lukan. Govorila sva o psihični pripravi, o globokih prepričanjih. Prej ste omenili, da pri vašem treningu, da vam pomaga psiholog. Kaj je glavni namen ali pa naloga psihologa v športu? Res je. Psiholog mi pomaga predvsem pred tekmami, tako da se res ustrezno psihično pripravim. Ker sama glava je res ključnega pomena, kar se tiče res tudi na daljše razdalje, ker takrat res treba biti mentalno pripravljen na ta napor. S psihologom v bistvu greva čez celoten tek, že pred tekmo. Delam tudi vizualizacijo, tako da si res potem že prej vizualiziram, kako bo izgledal moj tek, tudi kako bom tekla, da bom sproščena, da bo korak sproščen, ker res rezultat pride potem iz sproščenosti in v bistvu užitka v tej bolečini. No. Res nič ne gre na silo, tako da res zato pa tudi delam s psihologom, da sem potem, ko je potrebno pokazati moje v bistvu, moje sposobnosti, da to naredim na tak sproščen način. No. Ker doskrat, recimo v normalnem življenju, ko rečeš, jo rabi nekdo psihologa, ne, ima tak negativen prizvok. Zdaj v športu se je to zelo pozitivno izkazalo. In verjamem, da tudi v normalnem življenju velikrat rabimo nekoga, ki ti mogoče malo da smer. Ne? Ker potem doskrat se lahko zgubiš, če te smeri nimaš. Včasih je kot psiholog lahko, ne vem, tudi učitelj, tudi umreku psiholog v šoli. Se pravi, vi imate s tem zelo pozitivne izkušnje. Ne? Ja, jaz bi rekla, da to v bistvu ni res nič slabega. In tudi, ne vem, poznam veliko ljudi, ki imajo v zasebnem življenju, pa ni povezano s športom svojega psihologa. In to se mi ne zdi nič spornega, zaradi tega, ker vsak ima na svoji življenjski poti svoje izzive, svoje težave in je super, da kdaj pa kdaj kdo priskoči na pomoč, da se mu lahko zaupaš in potem skupaj tudi reši ta marsikatero težavo. Prej ste rekli, da se vizualizirate tekmo, ne? Ali se vizualizirate, kako prijete do cilja, ali se vizualizirate tudi same kroge, ali kako prehitevate? Jaz si vizualiziram že samo ogrevanje. Že prihod na štadion, ogrevanje, štart, cilj, tudi vmes med samim tekom, tako da v bistvu kompleten tekmovalni dan. No? Tako. Kaj pa verjetno se mi zgodi, to sem pa že nek videla, ne? Ja, včasih pa res. Ker v bistvu tudi vizualizacija pomeni tudi recimo v poslu, tudi verjetno v šoli, ne? A se vaši sošolci tudi vizualizirajo?
To pa ne vem, ja, to se niti nismo pogovarjali nikoli, ampak jaz verjam, da pred marsikaterim kakšnim javnim nastopom je tudi to koristno, no? Da je človek bolj sproščen in da potem lepo... A uporabljate tudi vi to? Ja, tudi, zato ker tudi, ne vem, recimo izpit ali pa javno nastopanje je tudi neke vrste stres in je to res tak učinkovit pripomoček, vizualizacija, da se potem tudi lažje znebimo treme in smo bolj samozavestni. A je v športu prisoten strah? Ja, je, definitivno, ampak ja, potem pa obstajajo različne tehnike, kako v bistvu ta strah premagati. Kake vrste strahu pa? Je tako mogoče občutek nemoči, ne? Občutek nemoči ali pa, da ne bo šlo vse po planu, da se bo kaj zalomilo, ampak to se mi zdi v bistvu čist normalna zadeva, vsak magdaj v glavi dvom, ampak ja, to se da potem premagati in tudi izkoristiti sebi v prid. Bila je ena raziskava narejena, ker so ugotovili, da 95% vseh strahov se nikoli ne uresniči. Potem od teh preostalih 5% se 3% uresničijo, ampak jih lahko popraviš, imaš vplivnenih, oziroma 2%, ki ostaneta, se tudi uresničita, pa nimaš vpliva, ne? Se pravi, zakaj bi se sakiral poj, ne? Tako da in velikrat v življenju, tudi pri sebi sem videl, da je to res, ne? In da v bistvu pa ugotovimo, da se velikrat brez veze sakiramo. Ja, res je, ker dejstvo je, da ne bo vedno šlo vse po planu in pač včasih se moramo sem sprijazniti pa si reči, ok, to je bila super izkušnja, se lahko nekaj naučimo iz tega in potem tudi mogoče naslednjič ne ponovimo več iste napake ali pa tako. Zdaj, postavljal sem si vprašanje, se pravi, v disciplini tek, ne? A vi, ki trenirate, samo tečete pol ali kako? Ne, mi imamo res izjemno dinamičen trening, tako da res tudi... dvigujemo uteži, delamo ovire, šprinte, res tisoč in ena različna distanca, ki jo pretečemo, intervalni trening, tako da nam res nikoli ni dolg čas. Imamo tudi super trenerja, nam daje res take zelo dinamične kombinacije treningov, tako da res je vedno, vedno je dinamično. A ste kdaj zaračunali, koliko kilometrov pretečete na let? Na leto sicer ne, ampak lahko pa povem, da v tistem pripravljalnem obdobju, recimo na teden, naredim tudi do 120 km. Wow, tako da. Lepo, čestitam. Koga imate rajš? A imate rajš sebe ali rajš Zaro, pa Petrol, pa Elektro, pa kako bi še rekel, Mercator, Spar? No, jaz bi rekla, da kar sebe, no, res, ker materialne dobrine mi niso toliko, no, pomembne. Meni je pomembno, da se jaz vsak dan izpopolnjujem, da dosegam nove cilje, tako da. Ker zakaj to ponavljate vprašam? Zdaj sicer vi še ne delate, ne? Zdaj ne vem, a prejemate kakšno štipendijo? Ja, prejemo štipendijo od Olimpijskega komiteja Slovenije, ja. Se pravi, ako dobite štipendijo, da prvo plačate račune, ali si ta prvo v bistvu nagradite samega sebe, ne? In to je mišljeno v tem vidiku. Večina ljudi, ki dobi plačo, plača v bistvu elektriko, avto, obleke, si kup in tako naprej in na koncu reče, tiska mi bo pa ustal, bom dal pa na stran, ne? Bi bilo boljše v bistvu kontra, da rečeš, ok, bom dal ta prvo na stran, 10% recimo od vsazga prihodka in potem poplačal vse račune. Ja, jaz bi mogoče rajš ubrala to drugo taktiko, zaradi tega, ker ljudje smo včasih tako, nas malo zanese, ne, in potem naredimo tudi kakšno tako stvar, katero mogoče nismo mislili, pa ne vem, vidimo kakšno stvar, ki nam je všeč, pa potem se odločimo za nakup. Recimo, če si pa že na začetku naredimo neko rezervo, nas pa v bistvu kaj tazga sploh ne more presenetiti, no. Tako. Tako da, jaz bi rajš drugo taktiko izbrala. Kako pa, bom rekel, vi gledate, imate kakšne finančne cilje že postavljene, recimo zdaj, glede na leta? Pa v bistvu niti ne, no. Zaenkrat se še ne ukvarjam s tem. Ampak v prihodnosti pa ja, definitivno bo tudi to prišlo na vrsto. Šport je na prvo mesto. Tako. A ste že slišali za varčevanje v zlato in srebro? Ne, ampak mi pa lahko vi poveste kaj več o tem. Ja, recimo, zelo pomembno je vedeti, da zlato srebro sta na ložbi že več kot 1000 let. In da je zelo zanimivo tudi to, da to sta vedno likvidni naložbi. Se pravi, vam se ni treba vezati na
bom rekel, doba varčevanja, kot pri nekaterih produktih in lahko kadarkoli odprodate zlato, srebro. Dober je tudi podatek, da je povprečje recimo donosnosti zadnjih 15 let okrog 10% na leto, ne? Kar je v principu glede na varčevanje v depozitu, kar lepa donosnost. In ta povezava je zelo močna z tiskanjem denarja in pa rastjo cene zlata in srebra. Tako da lahko kupujete in manjše enote od 1 grama do 1000 kilogramov, recimo, 1000 gramov, vse vmes. Lahko pa varčujete tudi mesečno, ne? Se pravi recimo 25 evrov na mesec, 50 evrov brez omejitve. Ne? Tako da ravno zdaj pripravljamo poseben produkt, to je varčevanje za otroke. Kajti ideja, kot smo rekli, ponuditi možnost varčevanja za vse. Kajti velikrat, tudi mogoče v športu, imamo prevelika pričakovanja na kratko obdobje. Ne? In veliko premajhna pričakovanja oziroma preniske cilje na srednji do dolgi rok. In enako je tukaj pri varčevanju. Mlajši, ki si, pa da se zavedaš, kako pomembno je varčevanje za tebe, večjo prednost imaš glede na ostale. Kajti v bistvu obrestni račun lahko na daljši rok iz malega naredi ogromno. Tako da tudi jaz sem v bistvu to spoznal, se pravi to pravilo 10%, ne? Se pravi, ko dobiš prihodek, si daj 10% na stran, pa kolikorkoli že je. Ne? In potem začni varčevati. In takrat pri mojih 23 letih, ko sem se tudi osamosvojil, sem to začel delati in takrat dal poudarek varčevanju v vzajemnih skladih, zdaj v plemenitih kovinah. In to se mi zdi ena zelo, bom rekel, pomembna popotnica, ki jo tudi vsakmu želim, bom rekel, dati, da čim prej začne razmišljati o denarju in da en delež, ki ga lahko, poprečja 10%, daje na stran in redno mesečno varčuje. Tako da, oddaja se približuje koncu. Hvala lepa, Klara, za obisk, za zanimive informacije in za zanimiv motivacijski pogovor. Ja, hvala vam za povabilo. Verjamem, da tudi bojo gledalci veliko teh informacij lahko izkoristili sebi v prid. To je bila oddaja Moje finance in lep dan še naprej. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice.